V poplavi pločevine čustva še prepogosto prevladajo razum. Ker pogledajte, novi Subaru je Forester, odličen avtomobil, ki pa ga kljub prenovi na naših cestah prav pogosto ne boste videli. Nova maska, drugačna žarometa in zadnje luči, znotraj pa malenkost boljši materiali in spremenjena multimedija, to je tisto, kar nam novega predstavljajo Japonci. Očitno je to nek minimum, da Forester še vedno ostaja zanimiv, no, večina ga bo pa itak kupila zaradi voznih lastnosti. Sploh na terenu, kjer se svojim stalnim štirikolesnim pogonom odlično znajde in kjer mu pomaga tudi tale funkcija X-Mode. Ta prilagodi delovanje motorja, pogona in še nekaterih ostalih komponent, da se boste prej ustavili vi kot pa avtomobil. Pomagate seveda še odličen vstopni in izstopni kot in oddaljenost total, ki je pri tem najbolj terenskem Subaruju pri nas, kar 22 cm. Ker ga večina na zahteven teren niti ne bo peljala, je še bolj pomembno, da je zdaj še bolj suveren na cesti. Se pozna, da je motor še vedno boksarski in težišče nizko. Položaj za volanom je odličen, občutek na njem je tudi precej dober in zmogljivosti so vsaj na urejenih podlagah zelo prijetne. Dvolitrski turbodizel, ki je sicer precej robat in porabi vsaj 8 litrov, ponuja 108 kW moči oziroma po naše 148 konjičkov in 350 Nm navora. Tale je povezan še s samodejnim brezstopenjskim menjalnikom Linear Tronic, kar nam običajno ni preveč všeč, ampak tale je eden boljših svoje vrste, zato nimam niti ene pripombe. Ok, dve imam. Forester bo tudi po prenovi še vedno ostal spregledan, ker z obliko prav nič ne zaigrana čustva. In takšen bogato opremljen stane več kot 43 tisoč evrov, kar tudi ni posebej malo. Dorišče zelo zmogljiv stroj, ve, da jih je vreden, ostali pa ne. Sicer pa se veste, kaj pravijo. Če Subaru čist, ima napačnega lastnika.